Ilka in Lučka. Gospodična muha. Prijazna hiška pod brinom se koplje v mesečini in videti je, kot da se mesec zadovoljno smeje. Nič čudnega, da je tako vesel. Opazuje, kako mama Lučka pere perilo, pri tem pa ji pomagajo vsi kresnički otroci. Otročiški ste se danes lepo imeli. Gašpar, kako sta Pilu in Kalu našla tisti slavni zaklad? Če Lučka želi, vam bom pa pripovedoval, vendar morate vedeti, da pravi zaklado ne najde zlahka. Pilu in Kalu sta iskala zaklad na jasi. Pilu je razsvetljeval temne kotičke, Kalu pa je skakal s cveta na cvet in se valil med prašniki. Si mogoče že kaj našel? Ne, čisto nič. Medtem, ko tam zgoraj skačeš, dobro poglej, ali ti kaj vidiš? Da, tam spodaj je nekaj, kar se zelo blešči. Vidiš, Pilu? In hop! Je to zaklad? Ne, le voda, ki se iskri v soncu. Zaklada še vedno ni. Ti veš, čemu je podoben najin zaklad? Še sanja se mi nekakšen je. Kako ga bova pa potem našla? Ščurki! Ščurki, skriva se! Pri mojih vrših! Tukaj sta in pika! Njune stopinje sem videl. Brž, poiščite ju! Zaklad se nam ne sme izmuzniti! Jožef! Pilu, misliš, da ima zaklad morda noge in lahko teče? Noben zaklad nima nog, samo čisto pri miru ždi, se blešči in preprosto čaka, da ga bova našla. No, pridi. Na jaz je bilo živahno. Vsi so se pripravljali na veliko predstavo. Gledalci so hiteli, da bi že končno zaploskali slavni plesalki, gospodični muhi. Kulise so stale poleg zapuščene pajčevine. Greva pogledat, kaj je tam doli. Kar zem, oglejte si najbolj nenavadno predstavo. Pridite, ne bo vam žal, bi med čakanjem pozgusili moj zdravilni napoj. Martini, sram. Bi rad, da bi imeli vsi tako velik trebuh kot ti. Že brez njega je zelo težko hoditi. Gospodična muho. Kako je lepa in kako se ji bleščijo krilca. Končno sva našla svoj zaklad, Pilu. Strinjam se s teboj. Gospodična muha je zelo lepa. Pozabil pa si, da zaklad nima nog. Poglej. Bravo! Živela gospodična muha. Hvala, hvala. Najlepša muha do vseh ste. Hvala. Plešem zate. Olalaho! Jo, kot pa vidim, muho! Za kosilo jo bom imela. Gospa Pajkova, po tole muho ti skoči. Pohitimo, žiček, lačna sem. Sem kaj, muhca. Brš, lačna sem. Pajčevino preležem. Slastna je videti. Joj, Pajka, uboga muhica je izgubljena. Kje pa sem, tvoja Pajka? Ahoj, muha. Ahoj, bo po meni. Pa si v mojim režinjem. No, predi, Pilu, pomagal ti bom. Moje oči, nič ne vidim. Slepi me moje oči. In hop. Moje hrane ni več. Si pa res pravi tepec. Kosilo so mi ukradli, nerodneš, nerodni. Le zakaj sem te vzela, nesposobneš, ti že pokažem. Na, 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 na.
Zbudite se, gospodična. Pilu in Kalu sta gosporično muho nežno položila na preprogo iz mahu. Jo, dejte ji malo mojega napoja, da bo... Niti kaplje te brozge ji ne dajte. Le vodo, ta jo bo osvežila pri moji hiški, da jo bo. Povš ima prav, pridi Pilu, pojdiva po vodo. Zajela bova to studenčnico. Velja. Takole. Takole. Z vodo ji omočim obraz. Ne pomaga, Pilu. Pač, pomaga, oči odpira. Pijte, gospodična. Ej, nasmehnila se mi je. Aha, že vem. In hop, vaš sončnik, gospodična muha. Hvala, Kalu. Meni se je še lepše nasmehnila. Ne tako lepo kot meni. Še lepše. To pa ne. Opa ja. To pa ne. Opa ja. Obima se je nasmehnila. Zgubaj sta jo rešila. Kakšna zriča. Začnite, maestro. Godca sta sebe zahvalila z glasbo, gospodična muha je vsem pomahala v slovo in odletela domov. Gašpar je imel že čisto suho grlo od pripovedovanja, zato je spil malo vode. Opla! Bravo! Škratka sta končno našla zaklad, lepo gospodično muho. Pridi, no. Ti, ludo, ti. Takole. No, povej, Gašpar, sem uganil, je bil to ta zaklad. In če je bil zaklad bistra studenčnica, mar ni prav ta rešila gospodične muhi življenja, brez nje bi bila škratka nemočna. Kako nadležno, da zgodbe nikoli ne poveš do konca. Zakaj pa ne bi kar vi odkrili konca zgodbe? No, premišljujte o njem, jaz pa grem brž domov. Nasvidenje, nasvidenje! Papa! Ko sonce tam daleč na vzhodu pokuka iz-za gora, družinico v hiški pod brinom že premaga sen. Vsi spijo kot polhi. Sanjajo o izviru studenčnice, ki se blešči kot zlato.